Ravno ta molitveni način branja svetega pisma v skupini je tisto, kar mi pomaga na poti vere. Ko namreč vsi razmišljamo o istem odlomku svetega pisma, me ne nagovarja več samo tisto, kar jaz začutim, da mi Bog želi povedati iz tega odlomka, ampak sem deležen tudi vsega tistega, kar začutijo drugi udeleženci skupine Eklezija, da njih Bog nagovarja. In tako se pravi, sem deležen več, kot če bi samo sam bral sveto pismo. Vsakega bralca Božja beseda nagovarja na drugačen način. Podelitev tega, kar občutimo v branju, je neprecenljivo. En drugega učimo o sebi, o ljudeh, o Bogu. Branje Božje besede predstavlja v mojem življenju smeritev, pot, po kateri naj hodim. Čez teden se v vsej tej naglici poskušam ustaviti z mislijo na Božjo besedo, ki me umiri, me odvrne od hudega in mi utiša moje misli. Srečanje Eklezije mi pomagajo, da se mi Božja beseda vedno bolj razodeva, da jo vedno bolj razumem in jo zato lahko tudi lažje približam ljudem pri nedeljskih homiliji. Menim, da je to bistveno, če želimo, da nas Božja beseda spreminja, da nas upodablja zmeraj bolj po sebi in nas pripravlja na služenje Bogu skozi bližnjega in je na tak način Božje kraljestvo med nami zmeraj bolj prisotno. Dlje časa sem že razmišljala, kako bi lahko poglobila svoje poznavanje svetega pisma. Večkrat sem ga začela že prebirati in tudi hitro obupala. Zdaj je bila to zame priložnost, da začnem spoznavati Božjo besedo v manjši skupnosti, kjer skupaj beremo in razmišljamo in s tem tudi rastemo. To me bogati, mi daje novih moči, mi odstira tančice in me osebno nagovarja, še posebej, ko si vzamem čas in razmislim, da poskušam prebrano ponotraniti in ugotoviti, k čemu me Gospod nagovarja, kaj mi želi sporočiti, kam me kliče po vsem, kar sem slišala.